Dragi udeleženci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na posvetu o problematiki zlorab otrok na spletu, ki ga že 11. leto organiziramo s ciljem, da spodbujamo sodelovanje in povezovanje vseh strokovnjakov, ki pri svojem delu skrbite za zaščito otrok na spletu. Na današnjem dogodku bodo predavatelji različnih poklicnih profilov, vsak iz svojega strokovnega področja predstavili, kako pristopajo k obravnavi zlorab otrok na spletu. Poleg tega pa želimo na letošnjem posvetu izpostaviti tudi pomembnost mednarodnega sodelovanja organov pregona in drugih institucij v skupnem boju proti spolnemu izkoriščanju otrok, tako preko interneta, kot seveda tudi v fizičnem okolju. Ko govorimo o spletnih zlorabah otrok, govorimo o kriminaliteti, ki ne pozna državnih in drugih meja. Odgovor na mednarodna kazniva dejanja pa je seveda mednarodno povezovanje, čezmejna pomoč, izmenjava izkušenj in skupen boj vseh, ki delujete na področju preprečevanja, preiskovanja ter nudenja pomoči otrokom, ki so žrtve spolnih zlorab na spletu. Prav zato ste letos z nami ne le izjemno dragoceni domači udeleženci, temveč imamo tudi močno mednarodno udeležbo slušateljev. Z nami ste namreč kolegi in predstavniki kriminalističnih policij, centrov za socialno delo, nevladnih organizacij in šolstva iz Hrvaške, Srbije, Črne gore, Bosne in Hercegovine ter Severne Makedonije ter tudi kolegi partnerskih prijavnih točk iz različnih koncev sveta, ki delujejo znotraj mednarodne organizacije InHope. Vsem vam izrekamo dobrodošlico, pestra in mednarodna zasedba udeležencev pa nas seveda navdaja z navdihom, da bomo skupaj zmogli zaščititi še več otrok. Za udeležence iz tujine smo omogočili simultano prevajanje v angleški jezik. So for our foreign friends, if you want to listen to the conference in English, please select English on the bottom of the screen. Tako, vzporedno z današnjim posvetom, torej prav na današnji dan, pa slovenska policija v okviru Impact aktivnosti v sodelovanju z Europolom in policijami Hrvaške, Srbije, Bosne in Hercegovine, Črne gore in seveda in Severne Makedonije začenja mednarodno kampanjo Reci ne. Namen kampanje je opozoriti na problematiko o spletnih spolnih zlorabah otrok v regiji Zahodnega Balkana. Več o kampanji bomo spregovorili nekoliko kasneje, zdaj pa bi najprej želela predati besedo našim uvodnim govorcem. Posvet poteka v soorganizaciji treh pomembnih akterjev na področju varnosti otrok na internetu. Prijavne točke Spletno oko, ki deluje v okviru Centra za varnejši internet na Fakulteti za družbene vede Univerze v Ljubljani, Združenja za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarski zbornici Slovenije ter uprave kriminalistične policije Generalne policijske uprave. Zato k uvodnemu pozdravu najprej vabim prodekana za znanstveno-raziskovalno dejavnost Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani, profesor dr. Iztoka Prezlja. Izvolite. Najlepša hvala, Tanja. Torej, spoštovani udeleženci, spoštovani predavatelji in spoštovani soorganizatorji, v imenu Fakultete za družbene vede in Centra za varnejši internet bi vas lepo pozdravil na tem posvetu o e-zlorabah otrok. Kot smo slišali, gre že za 11. posvet, kar pomeni, da gre za tradicionalni posvet in vse to nam da vedeti, da gre za zelo relevantno temo. Ne samo e-zloraba otrok ni samo relevantna, ker gre za huda kazniva dejanja, gre tudi za grožnjo posameznikom, celo za grožnjo varnosti, gre za kršitve človekovih pravic in vse to skupaj uničuje mlada človeška življenja, vodi lahko celo v samomore. In ravno mladostniki so najbolj občutljivi in najbolj ranljivi del naše družbe. So perspektiva naše družbe in zato moramo narediti vse, da jih zaščitimo tudi na internetu. Forma spolnega izkoriščanja na internetu je zelo široka, torej
govorimo o pridobivanju posnetkov golih teles, seksualnih aktov, govorimo o distribuciji teh posnetkov in govorimo o izsiljevanju mladostnikov. In seveda mladostniki se zelo hitro lahko ujamejo v takšno zanko. Kot vemo, se v Evropi povpraševanje po teh posnetkih v zadnjem času povečuje, še posebej v času korone, ko smo vsi šli na internet